Bolje pripravljen kot poplavljen. Projekt informiranje in ozaveščanje prebivalcev Slovenije o ukrepih o poplavah ter zgodnje alarmiranje in obveščanje poplavno ogroženih subjektov na območju pomembnega vpliva poplav sofinancirata Republika Slovenija in Evropska unija iz kohezijskega sklada. Več informacij na www.eu-skladi.si. V filmu prikazani načini, uporabljeni materiali in tehnike so le nekatere možnosti zaščite pred poplavo. Prikazani so simbolično in so zgolj informativnega značaja. Za njihovo izvedbo morebitno nastalo škodo in poškodbe naročnik filma ne prevzema odgovornosti. Več informacij na www.gov.si.